Kdor se ne spominja dni svoje prve ljubezni, ne ljubi zares, tako se je glasila ena od misli papeža Frančiška med jutranjo mašo v domu svete Marte 30. januarja. Poudaril je, da mora kristijan v sebi vedno ohranjati spomin na svoje prvo srečanje s Kristusom. To ga bo spodbujalo, da bo s pogumom vere hodil naprej skozi življenje. Kristijan brez spomina na svoje prvo srečanje z Jezusom je izpraznjena oseba, duhovno nedejavna, kot so mlačni ljudje. Mlačni kristijani stojijo tam nepremični. Ja, so kristijani, a so izgubili spomin na prvo ljubezen. Izgubili so navdušenje, je dejal papež Frančišek in nadaljeval. Prav tako so izgubili potrpežljivost, tisto toleriranje življenjskih stvari z duhom Jezusove ljubezni. Izgubili so tisti nositi na ramenih težave. To so mlačni kristijani, so v veliki nevarnosti, je dodal papež Frančišek. V nadaljevanju pridige je spregovoril o dveh podobah, ki predstavljata mlačne kristijane. O eni govori apostol Peter, ko spomni na pregovor, da se pes vrne k lastnemu izbljuku. O drugi pa spregovori Jezus. Obstajajo osebe, ki hočejo slediti evangeliju in so iz sebe pregnale demona. Ako se ta vrne s še večjo močjo, mu odprejo vrata brez opreznosti in demon se polasti tiste hiše, očiščene in lepe. To je enako, kot če bi rekli, da se je oseba vrnila k izbljuku hudega, ki se ga je najprej odrekla. Kristijan ima dve merili, spomin in upanje, je dejal papež Frančišek. Obujati spomin, da ne bi izgubili tiste tako lepe izkušnje prve ljubezni, ki hrani upanje.